Še enkrat dober večer. Kot ste pravilno opozorili, so verjetno časi industrijske družbe, kjer je bil delovnik razporejen na 8 ur dela, 8 ur počitka, 8 ur spanja in kjer so lahko ljudje računali, recimo nekdo strugar, ki se zaposlil v podjetju, je lahko računal, da bo v tem podjetju ostal vseh svojih 40 let do upokojitve. Ti časi so verjetno minili s prehodom na postindustrijsko družbo, družbo znanja in kakorkoli lahko rečemo informacijsko družbo. Ker se tiče sociale in ko govorimo o sociali, je treba poudariti, da sociala ni zapisana samo v slovenski ustavi, ampak da so zadnje statistike Eurostata pokazale, da je Slovenija ena izmed najbolj socialnih držav v Evropi. Je pa problem, ki se nam pojavlja, to pa je, da veliko število ljudi ta sistem izigrava. To je zelo, zelo pomembno vprašanje, ki ste ga zastavili. Meni se navezuje pač na tako imenovanje flexicurity. To je eno, po mojem oceni, pomembnejših vprašanj za naslednje stoletje. Stranka Mladih Slovenije predlaga predvsem ukinitev volonterskega pripravništva, ker to dejansko nek strukturni ukrep, s katerim država omogoča, da so pač mladi neki delajo, recimo pa zato niso plačani. Jaz bi rekel, da vidim velik problem, ker izhajam iz območja, ki je konkretno iz Zasave, ki je to, ta problematika še bolj akutna, in tudi ne kaže izboljšave. Tudi problem v tem policentričnem razvoju, ker dejansko se iz Zasavja ogromno ljudi ali pa tudi iz drugih nerazvitih regij vozijo v mesta večja, in še tista sredstva, ki jih recimo nekdo zasluži minimalna, v podjetjih posod nimajo denarja, da bi plačevali potne stroške in potem prihaja do tega, da praktično z plačilom celotnih potnih stroškov se tem človeku ne splača jeti v službo, da mu je neče doma na socialno pomoč, kot pa da gre v službo. Ker mi hočemo doseči večjo fleksibilnost, ampak v prehodu so ljudje izpostavljeni na varnosti, da seveda ostane brez kakršnih koli dohodkov in to nekako bi mi pa tudi zagotavljali del varnosti na tem področju. Mi krščanski socialisti smo izrazito socialna stranka, da ne rečem kar socialistična stranka, čeprav seveda so tržno gospodarstvo, ta kontekst tržnega gospodarstva seveda ne moramo ubiti, ker to je pač svetovno dejstvo. To za določen čas zaposlitev je seveda ena rak rana pri nas, ampak zakonodaja je dobra, samo inšpekcijske službe ne delajo tukaj, da bi prodirali. Namreč predlagamo, da bi bili daljše obdobje zaposlitve davki nekoliko nižji, kot v primeru, če se to za določen čas zaposluje. Jaz bi sam to podaril, da se res strinjam s tem, kar je povedal gospod iz Zelenega kongresa, progresa. Jaz mislim, da je na tak zelo življenjski način razložil te probleme socialne varnosti. Ja, torej zdaj jaz zakonodaje, ki to regulira, dobro ne poznam. Vi ste sam nekako nakazali, da ta zakonodaja ni najboljša. Se pravi, to je prva stvar, da bo treba to zakonodajo nekako sprejeti. Najprej seveda narediti neke analize in na podlagi tega potem dobiti zakonodajo. Ampak zdaj bom pa jaz čisto tako kot oseba, kakšen je moj odnos do vsega tega. No, lejte, jaz sem prepričan, da neka alternativna kultura mora biti, vsekakor mora biti. In kot sem že rekel, da se pač neka zakonodaja naredi, da se ne bi to komercializiralo. Ker veste, če pa nekomu zadiši denar, potem pa seveda gre to v neke vode, ki niso prave. Jaz bom pa takole začela, mogoče mečka nenavaden. Sicer vas pojnta alternativne kulture je v tem pač, da je alternativna. Zato, ko si tudi vi se dobro sami rekla, se lahko zgodi, ko želimo to kulturo pač institucionalizirati, da pač zgubi raven svoj smisel in svoj namen. In ta namen pač je to, da pač ni mainstreamovska. Mogoče bi pa mogli o tem razmišljati kot o družbenem gibanju, z nekim širšim dometom, ki ni zgolj na področju kulture. Ampak mogoče tudi
kakšnimi drugačnimi ali pa močnejšimi učinki. Ogromno je bilo že povedanega, zato bi jaz mogoče sam par bistvenih stvari poudaril, ker se mi zdijo ključne, čeprav se z veliko večino stvari, ki ste jih povedali, se strinjam. Ampak moram reči, če bi država začela posegati v to alternativno kulturo, potem, kot je že naš voditelj rekel, lahko to zelo hitro postane potem komercialna kultura. No, sem vse država posega v to kulturo, vse to je neke vrste tudi problem, ampak ja, grem. Moje bistvo je samo to, da država vse, kar bi smela posegati v to stvar, je samo dati prostor mladim, da lahko nemoteno in pa prosto dihajo in izživljajo svojo kulturno žilco. In zdaj, če vprašate ljudje, mislijo, če jim rečeš alternativna kultura, zdaj bojo prišli eni mladi razbijači, ki bojo kalili nočni red in mir in bomo imeli same težave. Ne? In veliko bi se dal že na tej točki narediti, če bi to alternativno kulturo na nek drugačen način tudi predstavljali javnosti in vsem ostalim zainteresiranim. Če bo gospod Gantar. Zdaj, uvodoma rekel, da seveda v stranki Zares, to je samo omembno za stranko, ki je liberalnega porekla, da se zelo močno zagovarjamo pluralnost različnih kulturnih praks in estetik in navad, hkrati pa distanca države do kulture, in se odpovedujemo kakršenkoli estetskim ali drugim presojem kulturnih praks, ker menimo, da to pač ni naloga države. Ja, kar se tiče Nove Slovenije in pa tudi podmladka Mlade Slovenije, lahko rečem, da ima domoljubje precejšno težo. Ne? Mi tej stvari dajemo precejšen podarek, veliko pozornosti in na nek način smo žalostni, da je domoljubje v Sloveniji premalo. In men pretirano domoljubje, jaz ga v Sloveniji ne vidim, jaz vidim, da včasih v Sloveniji sploh domoljubja ni. Kot da se sramujemo biti Slovenci, kot da se sramujemo podarjati tiste naše nacionalne simbole. In sicer prvič odgovor na vprašanje, kako domoljubje sploh preuzgojiti oziroma kako do tega priti, in drugič, kakšen je sploh cilj domoljubja, kakšen je njegov namen, se pravi domoljubje zaradi domoljubja samega, ne? Mislim, da je predvsej zgodovinskih praks, ki lahko pokažejo, da zna pripeljati v razne mitinalizme. Jaz menim, da pretiran patriotizem nekako nima neke blazne, bom rekla, državotvorne mogoče vloge. No, jaz kot stranka zelenega povesa in pa koalicija zelena bi rad rekel predvsem to, da nekako ocenujemo, da je ta domoljubje dost po konc držala, bom rekel, naša armija bivša ali pa zdaj recimo naša slovenska vojska. Danes v slovenski vojski taki, kot je, ne moramo več govoriti, ker pač slovenska vojska danes ne brani interese slovenskega naroda, ampak brane neke druge interese in smo mi absolutno proti tem, da ta naša vojska hodi po svet in se bori za ene druge interese. Mi krščanski socialisti, ki nastopamo z dvema kandidatoma na listi Pahorjeve socialnih demokratov, tukaj zajemamo pravzaprav zelo na široko. Namreč, mogoče bi kot kristjan kar citiral Pavla, letos imamo 2000 letnico njegovega rojstva, on je rekel, ni Grka, ni Juda, ni moškega, ni ženske, ni gospodarja, ni sužna, vsi smo bratje. Vsi smo bratje in to se meni zdi tisto najbolj pomembno. Poglejte, jaz bi lahko rekel zase, morda vas bom šokiral, jaz sem multinacionalist. Mene ravno tako, kot za obstoj slovenskega naroda, briga tudi, ne vem, Kurdi ali Nube ali, ne vem, tudi Nemci, kogarko. Jaz mislim, da je bogatstvo ravno v tem, da so vsi ti narodi in vsi ti jeziki tukaj.